Danes imam pri sebi partnersko in spolno terapevtko Špelo Gornik. Ful sem se veselila najinega pogovora in res sem vesela in hvaležna, da si vzela čas, da prideš. Da, hvala. Z velikim veseljem, Neža, tudi jaz sem se zelo veselila, da se končno vidiva v živo, malo pogovoriva. Tako da mi bomo danes govorile o spolnosti, o odnosih in kako poteka ta dinamika med moškim in žensko. Ja. Tako da te kar vabim, če se nam mogoče malo predstaviš, tvoje ozadje, kako si prišla do tega poklica, ki ga zdaj upravljaš. Tako na splošno mečkano tebi, da te najini poslušalci spoznajo. Ja, moje ime je Špela Gornik. Sem relacijska partnerska terapevtka in spolna terapevtka. Kako sem prišla do tega poklica? To je dolga pot v bistvu, ker že ko sem bila stara 14 let, sem prvič nekako bila tak knjižni mol. In sem v knjižnici naletela na knjige od Oshota, o tantri, in me je to blazno privlačilo, v povezavi s spolnostjo, koliko zanimiva stvar. In potem pri 16 sem našla knjigo od Manta Kačije, in te knjige so govorile o daoistični spolnosti, se pravi kitajski principi o zdravi spolnosti. In hotela sem vedeti več. Tako da to me je potem vodilo, da sem kasneje začela študirati kitajščino in klasično kitajščino, ker sem želela, zdaj me bi kregali, ker dejansko se reče sinologija, ne kitajščina. Okay. Ampak moje primarno motiv je bil, da lahko berem stare klasike, se pravi najstarejše klasike o spolnosti na svetu, da jih lahko berem v originalu. Okay. Vmes sem seveda pozabila na to, ker študij sinologije je kar zelo kompleksen in nimaš veliko časa za svoje strasti, ampak ko sem pa bila na Kitajskem dejansko, me je pa pot kar tako nekako prinesla do tja, kamor mi je bilo namenjeno. In dejansko mi je bilo namenjeno v Čangša. Štopala sem tja z enim prijateljem, ki sem ga spoznala iz Rusije. Čez 3 province na Kitajskem sva štopala in Čangša je mesto, kjer so dejansko bili izkopani najstarejši klasiki o spolnosti na svetu. Wow, kakšno zanimivo dejstvo. Ja, in v bistvu tako se je vse skupaj nadgrajevalo. Zdaj, če pogledamo čez koliko let, glede na to, da sem zdaj stara 43 let, se pravi, pri 16-14 sem začela imeti to zanimanje. Potem je bil pa ta študij sinologije in potem kasneje sem upravljala seksološki bodywork. Še pred tem je bila moja diploma v povezavi z zdravilno spolnostjo in tradicionalno kitajsko medicino. Delala sem veliko let kot prevajalka kitajskih zdravnikov, tako da sem se od njih učila o Yang Shengu, kar je metoda nege življenjske sile v nas. Wow. Ker spolnost je konec koncev življenjska sila. In potem kasneje sem še študirala relacijsko partnersko terapijo in potem nadgradila to še znanjem spolne terapije. Potem pa sem v bistvu lansirala svojo znamko, svoj brand terapije, ki se imenuje Relational Feng Shui. Wow, kakšna zgodba za tem imenom v bistvu. Ja. Tvoje misije, če tako rečem, ne? Kar je misija. Ja. Ja, dejansko kar je misija. Zato, ker je to res ena taka dolga pot, na kateri se skozi urim, skozi učim, vedno nekaj novega in prenašam zahodni svet in vzhodni svet, kakor nekako nek most gradim. Tako da Feng Shui, večina ljudi ga pozna kot neko geomantiko, kam ti postaviš posteljo, kam postaviš televizijo in podobno. Ampak moj relational Feng Shui nima veze s tem, ima bolj veze s tem, kar Feng Shui dejansko v stari Kitajski je bil. In to je v bistvu pretok energij naših prednikov. Spravi, kako se mi z našimi energijami uskladimo z energijami naših prednikov, naših potomcev, in vse to je seveda povezano z spolno energijo. In ko mi stopimo dejansko v našo esenco, se tudi te energije naših prednikov aktivirajo. Tako da to je nekaj, na kar je zahodni svet pozabil. In to je nekaj, zakaj je na to zahodni svet pozabil.
Zaradi tega, ker dojemamo spolnost kot nekaj plastičnega. Se pravi, večina ljudi danes dojema spolnost kot nekaj ločenega od plodnosti. Zdaj ne rečemo, da mora biti pa spolnost nujno, zdaj se pa gremo mi razmnoževati ali karkoli, ampak da ti čutiš te energije, ki so v tebi, ta stik s predniki, ta stik s potomci, moraš dejansko iti noter v esenco. Zdaj pa če pogledamo, glede na to, da nam vlada plastična spolnost, kot bi temu rekel Anthony Giddens, to je britanski sociolog, potem smo daleč od tu. Tole me v bistvu malo bolj zanima, stik s predniki in stik s potomci. Kako, da mi malo bolj razložiš, kako bi mi to razložila. Da potem lažje pridemo vase, razumem, ampak te dve povezave, pri potomce da razmišljaš o tem kot tako na bolj kompleksen način, ampak kaj pa predniki, da razdelaš te neka prepričanja o spolnosti v tem smislu? Niti ne. Okay. In zelo dobro, da si me to vprašala, namreč to je bila tudi moja pot in to je bil tudi del moje poti. Namreč te stari klasiki so zapisani, spravi 200 let pred našim štetjem, te najstarejši, in so se ohranili v taki obliki, kot so. In če jih ti bereš danes v sodobni kitajščini, so jih čist drugače prevedli, kot so v klasični kitajščini. Če jih pa ti bereš v klasični kitajščini, imaš pa ti stik dejansko z njihovimi predniki. In v bistvu meni to dolg časa ni bilo jasno, dokler nisem sama začutila nekega takega globokega klica mojih prednikov. In ta globoki klic mojih prednikov me je peljal v Veliko Britanijo, kjer sem takrat tudi delovala v okviru seksološkega bodyworka. In takrat naenkrat sem jaz začutila tako močno povezavo z mojimi predniki, z mojimi prednicami, preko glasu, preko dihanja, energije. Kakor da bi vse, kar še ni bilo zaceljen, je prihajalo na plano in jaz sem se počutila, to je bilo v bistvu energijsko. To je bilo energijsko, ampak ta stik je bil tako močen. Ta stik je bil tako močen, da sem mogoče na momente lahko dejansko začutila moja stara mama, mojega starega ata, da bi bila pred menoj. In to se je vedno dogajalo v kontekstu nekega zdravljenja. Namreč jaz, ko sem prišla v Veliko Britanijo, recimo da je 6 mesecev, ko sem tam živela, sem zvedla, da je moja soseda Jill Pearce. In Jill Pearce je v bistvu prva zahodnjakinja, ki so jo tibetanski menihi učili grlenega petja. In ona dela družinske postavitve preko vokalnih vaj. Se pravi, preko tega grlenega petja. In jaz, ko sem vedela, da je ona moja soseda, da dejansko 4 minute stran od mene živi, sem rekla, jaz moram iti na vse te njene tečaje, na vse te njene delavnice. In ko sem šla na vse te njene tečaje in delavnice, so se mi te stvari začele odpirati. Zdaj, mož od Jill Pearce je Rupert Sheldrake. To je pa v bistvu znanstvenik, ki proučuje duhovnost. Ja, znanstvenik, ki proučuje duhovnost, zelo znan je v Veliki Britaniji, ogromno enih knjig je napisal. In on nam je en dan igral na orgle v eni od tamkajšnjih cerkvic. In mi smo se znašli tam in smo peli stare anglikanske pesmi. In zame je bilo to prvič, ker drugače ne pripadam nobeni veri, ampak v bistvu sem bila tam in ko smo to peli, sem jaz tako dejansko začutila mojega pokojnega starega ata in kako je v bistvu vesel, da jaz sem v cerkvici, da pojem, da grem skozi nekakšno tako posvečenje. In takrat sem res začutila, v bistvu, kako smo mi še vedno povezani, tudi s tistimi, ki so zapustili telo. Tako da o tem govorim. Na neki strani smo povezani z njimi, kakor neki spiriti neba. To je nekaj, kar bi rekla, da sem jaz doživljala v povezavi z mojim starim atom, z mojo staro mamo. Po drugi strani v povezavi z linijami, ki se pretekajo direktno znotraj našega telesa. Se pravi, naš živčni sistem je v igri. In naš živčni sistem, predvsem v povezavi z našimi jajčniki, z našimi testisi, tukaj vse, kar je bilo, je že zapisan, vse, kar prihaja, še bo. In v bistvu veliko informacij je znotraj nas samih in znotraj naših živčnih sistemov. Potem je samo na to, kako bomo se mi uskladili s tem živčnim sistemom, potem z drugimi živčnimi sistemi,
ker pač ljudje smo medsebojno odvisna bitja in prav živčni sistemi nam o tem govorijo. Kako se povežemo z drugimi? Kako se povežemo z drugimi in kako smo ob tem lahko mi sami pristni. Kako si dovolimo biti pristni, ker nekako tle bi se navezala na to, ne začutiš z vsakim te energije, da bi lahko mečal v tej pristnosti in tega razumevanja, da vidiš skozi, da ga vidiš kot res posameznika, tazga, kakor je. Naši živčni sistemi so avtonomni in zaznavajo. Vsako osminko sekunde zaznavajo, kdaj se mi počutimo varne in kdaj se ne počutimo varne. In takrat, kadar se počutimo varne, se tudi lažje odpremo. Varne se pa počutimo, kadar nas nekdo ne obsoja ali ne nadzira. To je pa redko. Ja. Dober. V glavnem za tabo je res cela, kako bi rekel, cel map in točke so se kar nekako povezale med sabo, da si danes na tej točki, kakor si, pa da si šla v bistvu, si bila po mojem na eni poti te transformacije notranje. Močna. Vedno znova. Vedno znova močne transformacije. In tukaj zdaj vsi mi prihajamo z nekimi določenimi travmami. In te travme izhajajo iz čustvene nezrelosti večinoma. In čisto skoraj da vsaka družina je takšna. In da mi to flikamo, marsikdaj je en simptom tega, da imamo te travme prednikov in podobno, tudi to, da znamo iti v ekstreme. In jaz v preteklosti sem veliko hodila v ekstreme. Iz enega ekstrema v drugega. In tudi opažam, da veliko Slovencev hodi v ekstreme. Imamo najboljše športnike, imamo najboljše, ne vem, ampak vedno je nek ekstrem zadaj. In ekstrem morda ni toliko zelo v povezavi z zdravjem. Da nam v bistvu te ekstremi, ki jih na različnih področjih dosegamo, kažejo neke druge stvari, ki so v ozadju, ki so pripeljale do tega, da se nekdo za katero stvar to žene? Za zunanjim priznanjem, morda zato, ker nimamo samospoštovanja sami znotraj sebe. Samospoštovanje je nekaj, kar bi moglo priti znotraj primarnih družin, ampak večina tega nima. In če tega nimamo, potem hlepimo ali po zunanji slavi, po odobravanju, ali potem, da imamo stvari, ki si jih kupujemo, kakšen avto vozim, kam grem na počitnice in podobno, ali po dosežkih. Spravi, vse to je del hrepenenja po nečem, da bomo od zunaj dobili tisto, kar dejansko bi lahko imeli že znotraj sebe, pa čisto nič ne potrebujemo za to. In v bistvu to so neki te vzorci pa prepričanja, po katerih delujemo. In to je povezano, kot so prej govorili, z našimi predniki. In prej si ful dobro rekla, da si začutila, da se pri tebi, kakor vse to, kar je še nezaceljeno, pride na plano. Definitivno. Se pravi, znotraj vsake družinske celice ničemur ne moreš ubežati. Se pravi, lahko so to tudi, ne vem, stari starši, pa ne bojo stvari predelane, ne bo travna predelana. Tisti otrok, ki bo najbolj odprt, ki bo energijsko najbolj odprt, in otroci so energijsko zelo, zelo odprta bitja, bo to pobral. Tako sem videla dober prikaz na enem omrežju, ko v 3 kozarčke naliješ vino, recimo temu, in potem, ko nalivaš vodo. Da pri tisti generaciji, ko se bo to nekako, to je bilo povezavi s travmo, ko se bo to prečistilo, bo nekaj časa trajalo, da voda nadomesti vino. Se pravi, da tista čistina, da se vsi te vzorci sprostijo, vse te travme, in da bo nekaj časa trajalo, da prideš do tega, da si res. Pa tudi ne bojo se kar sami od sebe. Ne bojo se sami od sebe. Za celjenje je potrebno veliko poguma. Pa se mi zdi, da je pomemben tudi, da najprej ozavestiš. Ja, to je prvi korak. Prvi korak je vedno ozaveščanje, potem je procesiranje. Ponavadi potrebujemo nekakšno pomoč ob tem, ko procesiramo nekoga, ki nam drži ta varen prostor. Potem je
v bistvu integracija. In vse to traja nekaj časa, mi bi pa danes vse radi na hitro. In to je tudi tako, vse bi radi na hitro, tudi kariero bi radi na hitro, ne pride na hitro. Rabiš stopničke, pa da gradiš. Stopnička za stopničko. In tukaj so me Kitajci veliko naučili, ker oni so rekli, da zmernost je tista pot. Zmernost. In zmernost oni vedno rečejo tako, da greš gor, rečejo šank, se napiše tako ena črta pa takole, potem zaustaviti se, ker nekaj cajta hodiš gor, potem se zaustaviš, še eno črtico dodaš, potem še eno črtico daš ravno gor, je pa džunk, kar pomeni pravilno. Wow, kakšen je zanimiv, v bistvu oznaka črka? Ja, pismenke. Veliko se lahko naučiš iz pismenk, ima vsaka neko zgodbo v zadaj. In ponovadi te zgodbe so mi povedali Kitajci. Ravno to, kar se mi zdaj delila, je ena kitajska zdravnica, za katero sem prevajala. Wow. A si na tej poti mogoče spoznala, ali pa da obstaja neka formula ljubezni? Formul je kukar češ. Najbolj znanstveno bi ljubezen opisal Sternberg. Sternberg je rekel, da je ljubezen kot trikotnik. In sicer ne mislim na to ljubezenski trikotnik, ampak ljubezen kot trikotnik. Se pravi, imamo tri kote. Eden je, da se nekomu zaobljubiš. Eden je ta. Potem je strast. In potem je intimnost. Ampak intimnost ne mislim kot spolni odnos, ampak kot resnica in ljubezen skupaj, ki se na večjih nivojih lahko odraža. Se pravi, to je to, kar smo se prej pogovarjali, koliko se lahko odpremo nekomu, koliko sem lahko jaz ob nekomu. Se pravi, in vsi trije morajo biti izpolnjeni, da ta trikotnik drži. Pri večini ljudi ponovadi en kot, ampak nekako, če bi pa želel tisto celostno ljubezen doživeti, potem pa vse tri kote potrebuješ. In potrebuješ nekaj časa, da prideš do te zrele ljubezni. Zrela ljubezen ni takoj, ni na prvo žogo. Lahko so pa kakšni ljudje skupaj, tudi 50 let ali več, pa imajo samo en kot in oni so zadovoljni s tem. In oni so s tem zadovoljni. Ja, imaš ljudi, ki so. Samo da imajo za obljubo, pa so zadovoljni, da se nekomu prodajo. Zanimivo. Tako da zelo je odvisno, kakšna so pričakovanja določenih posameznikov glede ljubezni, ampak jaz sem recimo neka taka romantična duša, ki si želi imeti tri kote, vedno. Jaz bi tudi zase rekla, da trije koti, potem nekako, to je celostno vse izpolnjen, se mi zdi pol kot oseba, ne kot posameznik izpopolnjen, kot to, da si zmožen čustveno komunicirati s partnerjem in da je to res nek varen prostor, v katerem si res lahko ti. Se mi pa zdi na drugi strani, da res današnji odnosi so tako nepovršinski, da sploh nobeden več ne ve niti kaj je dovoljen čutiti, kako se pogovarjati, vse je samo na bazi tega, kdo je tako komu všeč, pa mogoče kakšna statusna pričakovanja, pa dejansko, kako odnos funkcionira, se mi zdi pa, da ni toliko niti govora o tem. Ne govori se veliko o tem, ne? Ne govori se veliko o tem. In v bistvu ravno to, kar si rekla, statusna pričakovanja, to pomeni, da se človeka dojema kot objekt. Spravi, veliko ljudi se proda in so sami kot objekt in igrajo vlogo. In nekateri to celo označijo kot power couple. Če pogledamo najbolj znan svetovni power couple trenutno, Trump and Melania, to je power couple, ampak kaj imamo tukaj? Tukaj imamo neizmerno, spravi, ni uravnovešena ta moč, tukaj so zelo jasno določene vloge. Ne bomo zdaj komentirali, kaj je, ampak ne zgleda Trump glih najbolj, kako ne rečem,
romantičen ali pa zvest, ali pa monogamen, in podobno. Ampak ja, nekateri ljudje sprejmejo to vlogo. Prav vlogo, zelo si dobro rekla. Kaj pa, tako na bazi energije, če govoriva? Potem je pa popolnoma druga zgodba. Popolnoma druga zgodba. In tle bi se lahko mogoče na to, da kako moški so manj čustveno, tako inteligentni oziroma neinteligentni, kot da imajo nekako zid pred sabo, pa ne vsi, kar so naučeni, kako lahko izražajo svoje čustva, kaj je sprejemljivo, in pol težko dostopaš na teh nivojih do njega, ker je pa v trikotniku, če se vrnemo, pomemben, da lahko dostopaš do tega. Zelo, zelo, zelo kompleksna tema, ampak jo bomo probali majčkeno poenostaviti. In sicer, prvo kot prvo, moški niso manj čustveno inteligentni, samo vzgajani so bili v to, da so manj čustveno inteligentni, oziroma da se manj izražajo čustveno. Zaradi tega, ker tradicionalne spolne vloge od moških že zelo, oziroma od fantkov že zelo zgodaj pričakujejo, da ne bodo nežni, da bodo tekmovalni, da ne bodo čutili, da ne bodo izražali, kaj čutijo. Medtem ko pri ženskah to veliko kasneje pride. V bistvu pride, mi izgubimo glas v najstništvu. Tako da, v kakšnem smislu izgubimo glas v najstništvu? V najstništvu se zgodi, Carol Gilligan je o tem veliko pisala, da smo ženske naenkrat pahnjene v to, da ne smemo več izražati, kaj se dogaja znotraj nas, in da resnico kot nekaj objektivnega opisujemo in začnemo pozabljati na te procese, ki so znotraj nas. Če gledaš male punčke, sama si mama, in jih opazuješ, one zelo spontano povejo, kaj se dogaja v njih, kaj čutijo in podobno. Recimo, Carol Gilligan je veliko pisala o tem, recimo, to je zelo razvidno preko dnevnika Ane Frank, kako so majhne punčke tik pred puberteto lahko govorile, in potem tista puberteta, ki pride, kako vedno bolj ugaša ta glas. In potem ženske načeloma velikokrat izgubimo svoj glas. Mi še vedno lahko govorimo, ampak ne govorimo več svoje resnice. Spravi, veliko žensk je v nekem takem survival mehanizmu, brez da bi to sploh vedele. Zaradi tega, ker so v dobrikanju. Se pravi, one naštudirajo, kaj bi tale človek tukaj potreboval, in potem to dajo. Ampak ne pride pa to pristno iz njih. Razumem, v bistvu se v celoti hoče prilagoditi nekako. Tako. In v bistvu in moški in ženske se prilagajajo nekakšnim zunanjim standardom in idealom, in potem so jezni drug na drugega, ker to počnejo. Ampak v bistvu kdo zahteva, da to počnejo? To so tisti vzorci, to so tisti vzorci, ki se jih naučimo v primarnih družinah in ki jih potem večinoma na nezavednem nivoju peljemo dalje. Ko pa to začnemo zaveščati, imamo pa možnost tudi kaj spremeniti. Če se za to odločimo. Tako. In partnerski odnos je res nekako zelo dobra tudi priložnost za videti te stvari, ker se mi zdi, da je partner velikokrat tudi tako zrcalo, tebi v nekih pogledih. Partner je lahko ali zrcalo, ali pa projekcija, ali refleksija, ali pa projekcija, spet odvisno od zrelosti. In če se še vrnem še prej, nekaj sem pozabila omeniti, in sicer fantki energijsko gledano pa nekaj res. In sicer energijsko gledano imamo ženske pozitivni pol v srcu, moški imajo tukaj negativnega. In obratno je na genitalijah. Moški imajo tukaj pozitivni pol in ženske imajo tukaj negativnega. In v bistvu mi moškim lahko pomagamo priti na višji nivo glede čustvene komunikacije, ker energijsko jih mi lahko v to povabimo. Ampak da jih lahko v to povabimo, potem ne smejo biti poročeni z mamami. To je pa to, kar si naprej vprašala. Rekla si, zidovi, če jih imajo, nekateri, ne vsi. Spravi, tisti, ki se izogibajo ljubezni,
pa naj bojo moški ali ženske, a ne, tisti, ki se izogibajo ljubezni, imajo ali zidove, spravi so bili naučeni, a ne, to je nepomembno v življenju, moraš biti trd, ali pa nimajo nobenih meja, spravi so zliti, čustveno zliti s svojimi mamami, s svojimi očeti, s svojimi družinami, in ker so čustveno zliti, a ne, potem to lahko nadaljujejo tudi kasneje. Spravi, tekom partnerskih terapij delamo drugače s tistimi, ki imajo zidove, kot s tistimi, ki so čustveno zliti. S tistimi, ki so čustveno zliti, delamo na travmah, s tistimi, ki imajo zidove, jih učimo, kaj je to intimnost. Da je dovoljeno se biti ranljiv. Biti ranljiv, pa se tako izraziti tako, kar si, ne? Da je dovoljen biti ti. Sploh začutiti. Da si. Ker nekaj je ne izraziti. Pač veliko ljudi pobere nekaj v odzuni, pa reče, to sem jaz. Ne, začuti, kaj si ti, in bodi spoštljiv pri tem, kar komuniciraš tudi do drugega. Imej empatijo do sočloveka. Da pa mi lahko imamo empatijo do sočloveka, moramo imeti pa meje. Če nimamo mej, pa smo zliti. In pa tudi empatije ne moramo imeti, ker smo zliti. Razumem, ja. Zadnjič sem prebrala, da kako si moški po vzoru svoje mame, izbirajo partnerko, in pol nekako se preprojicira ta odnos. Ja. In tako me zanima, kako lahko v bistvu ženska v tem primeru nikoli ne more doseči njegovih pričakovanj, se mi zdi, v tem primeru. Ko to rečeš, če gre za nekoga, ki je čustveno zlit, ki je čustveno ali psihološko zlit s svojo matero, je to skoraj da misija nemogoče. In tukaj potem govorimo o narcističnih zadevah. Se pravi, danes je zelo popularno govoriti o narcisih, zelo malo pa pogledamo, kaj je tukaj vzadej. In tukaj vzadej je veliko krat prav ta zlitost. Ker če ima nekdo zlitost, naj bo to moški ali ženska, ni to na spol vezano. Če ima zlitost z nekom odprej, to pomeni, da bo želel biti zlit tudi z nekom zdaj, kar pomeni, bo želel to osebo posedovati. Spravi, skozi biti takole. In če bo ta oseba šla kamorkoli drugam, se zna zgoditi ali coercive control, se pravi prisilni nadzor. Se pravi, ta narcistični mehurček, dokler je to največja romanca tega sveta, ampak to ni zrela ljubezen, to je popolnoma nezrela ljubezen. In tendenca tovrstnih partnerjev, tovrstnih partnerk je, da ko je tega mehurčka konec, takoj zamenjajo. Takoj zamenjajo z nekom drugim. Se pravi, še vedno so zvesti nekomu iz preteklosti, še vedno so zvesti nekim vzorcem. Tukaj zdaj zelo, zelo posplošujem, ampak v veliki večini primerov je tako. In nekako v bistvu s tem, ko preskočiš v drug odnos, ne razrešiš nič pri sebi, ne samo nekako s sabo vse neseš v naslednji odnos, in tam te še vedno čaka, da lahko te stvari predelaš. Ni to neka rešitev? Če bi tako... To je pobeg. Pobeg, ja. Tako kot je pobeg v ta mehurček, je potem pobeg v nov mehurček. Ni pa to zdravo, kaj šele zdravilno. In to ustvarja te traumatizirane družinske linije. Nekdo mora prevzeti odgovornost. Nekdo mora prevzeti odgovornost in mi moramo vedeti, kaj je naša odgovornost. In zdaj, če samo povzemamo neke vzorce, potem nobene odgovornosti ne prevzemamo. In večina parov tako živi. Se pravi, ali samo posnemajo vzorce, ali se jim upirajo. Ampak s tem, ko posnemamo ali se upiramo, nikoli ne pridemo na to izvirnost, na to avtentičnost nas. In tudi Erik Fromm je vedno rekel, mi moramo se ljubezni učiti. To nam ni kar nekaj odnosa se moramo učiti, tako bom rekla. Ljubezen nam je dana, ampak odnosa se je potrebno učiti. In kje se tega učimo? Učimo se marsičesa. Odnos. Kje se tega učimo? Ful si dobro rekla. Kje bi se lahko naučili dobrega odnosa, če izvzamemo recimo otroštvo, in ta film, ki smo ga v bistvu gledali recimo med starši, ker nekako to pol ponotranju, kakor sva zdaj se pogovarjali, iščemo v svojih nadaljnih odnosih. In
ko se oseba odloči, kaj bi bili recimo lahko ti koraki, da prideš do zdrave ljubezni, kaj vsebuje, kaj so komponente zdrave ljubezni, če tako rečem. Spravi, komponente zdrave ljubezni, tako kot smo rekli, intimnost je ena izmed njih. Intimnost je to, da intimnost se začne pri živčnem sistemu, pa sva spet pri prednikih, pri potomcih in pri nas. Zelo konkretna stvar. Intimnost, daj se jaz počutim varno. Jaz se lahko počutim nevarno, pa si naredim celo zgodbo v glavi, da sem varna, pa telo pripoveduje neko drugo zgodbo. Spravi, somatika in psiha se morata ujemati. Zdaj pa tako, mi imamo različne vzorce navezovanja. In eden izmed teh vzorcev navezovanja je varen in nima veliko ljudi varnega vzorca navezovanja, kar pomeni zaupam sebi in zaupam drugemu. To je varen. Potem imamo izogibajoč, pomeni zaupam sebi, ne zaupam drugemu. In bom pač šel, kadar bo moj živčni sistem pokazal, nekaj se tle dogaja, bom rabila, veliko nekega prostora zase. Potem imamo tesnobni vzorec navezovanja, je ravno obratno. Ne zaupam sebi, zaupam tebi, potrebujem tebe, da lahko zaupam sebi. Se pravi, veliko nekih narcističnih teh povezav izvira tukaj. In potem imamo še dezorganiziran stil, ki pa se menja ta izogibajoč in pa anksiozen. To je pa nekaj najhujšega, kar se ti lahko zgodi, si zamišljam, namreč ne zaupaš ne sebi, ne drugemu. To so pa tiste že dokaj, da sem opet bi jo karakteriziral kot resne psihične motnje že na nek način. Ampak zdaj, če samo o tem govorim, brez da patologiziram ali kakorkoli, gre za to, da vsi imamo možnost zgraditi varen odnos. Ampak mi potrebujemo varne ljudi okoli sebe. Zdaj pa, če je nekdo res generacije in generacij nekih travm, in v Sloveniji ogromno teh travm, mi imamo vojne travme, mi imamo povojne travme, pokole, vse znotraj sebe in to šiba v naših živčnih sistemih in to se zelo pozna in med moškimi in med ženskami. Tako da, kako delovati? Kako delovati? Ja, najbrž začne se vse tukaj, da sploh prepoznavamo, kdo je varen za nas. Da poslušamo svoj živčni sistem, da ne rinemo tja, kjer je nevarno. Ker že takoj začutimo, da nekaj mogoče ne štima, da se ne počutimo varne ob tem. Ker ljudje smo taki, mi smo storytellerji, mi imamo zelo radi zgodbo. In velikokrat si naredimo zgodbo, sploh te velike ljubezni, sploh če imata dva zgodba, ampak ti nikoli ne moreš vedeti, kaj dejansko ti nekdo govori, pa kaj dejansko lahko vidiš, kaj počne. Koliko te upošteva in potem vidiš, koliko te upošteva. A so ti dovoljene meje ali ti niso dovoljene meje. Ker ko govorimo o prisilnem nadzoru, potem meje niso dovoljene. Ker kaj so meje? Meje niso zidovi, meje so vrata. Jaz lahko ta vrata odprem ali zaprem, jaz nisem zlita s tabo. Jaz te lahko povabim, lahko pa potem zaprem ta vrata. In mi moramo znati biti se pravi, in v tem, da smo zdravi individumi, in v tem, da smo povezani z našim partnerjem in tudi z drugimi soljudmi. Da znamo nekako ključati to, koliko je pomembno, da smo kot sami, da znamo tudi uživati v tem, in potem, da nam je tudi pomembno, kako smo s partnerjem, ker če znamo biti sami, lažje spoštujemo drugega in sobivamo z njima, ker ima vsak nekako. Oboje moramo znati, če želimo prakticirati zrelo ljubezen. Zato, ker nezrela ljubezen tisti, rabim te. Kdorkoli si, da te ljubim, takoj te ljubim, zato, ker rabim, ker ne znam biti sam, ne znam biti sama. To je nezrela ljubezen, ker tisti trenutek, ko tista druga oseba ne bo ob tebi, boš ti rabil neko novo osebo. Hkrati, če je nekdo skozi ob tebi, se lahko pojavi tisto trenje, da ni več strasti potem. Zato, ker za strast ti potrebuješ prostor, ti potrebuješ hrepenenje. In ta prostor si moraš znati sam vzeti. Če tega ne boš, včasih je bilo tako, da so se ženske delile na, pač moški so nas na to, ne moški, pač recimo, da družba, družba nas je razdelila nekako na ta Madonna
core kompleks. Nekatere ženske so bile videne samo kot matere, nekatere kot, zdaj bom kar uporabljala ta izraz, kurbe. To sta dva ekstrema. Ampak samo človek, ki je sposoben vse zaobjeti v eni osebi, bo sposoben dejansko ljubiti. Drug se bo razparceliral, malo bo tam, malo bo tam, malo bo tam. In to je velik problem danes v tej hiperseksualizirani družbi. Zato, ker kar naenkrat je postalo pač popularno, sploh s pojavom tega mommy porn, kar se reče recimo 50 odtenkov sive in podobno, je postalo popularno, ženske, bodite kakor nekako mamice, ki ste spolno vedno pač na voljo. Pripravljene, vedno na voljo. privlačne. To, da si ti spolno vedno na voljo, to še ne pomeni, da ti bo moški zvest. Niti slučajno. Ti lahko z njim spiš 3-krat na dan, pa ti še ne bo zvest, če ne bo iz tega testa, da ti zna biti zvest. Spravi, če ne bo zrel. Da je pa lahko zrel, moramo pa iti res v tisto esenco, ki pa je spolna energija, s katero smo začeli. In kaj je esenca? Esenca, kaj nas vodi do nje? Narava. Esenca je del narave znotraj nas. In ženska narava je ciklična narava. Kaj se je pa zgodilo? Spravi, zdaj že 3 generacije gremo skozi in šele sedaj se govori o tem. Spet sem, ko začnem angleško govoriti, dr. Sarah Hill je napisala eno tako zanimivo knjigo Brain on Pill, mislim, da je nekaj takega. Spravi, naši možgani na kontracepcijski tabletki. Kako zanimivo, da si to zdaj omenila. Včeraj sem gledala en prispevek o tem, kako v bistvu kontracepcija ti spremeni dojemanje sveta, možgansko funkcijo. Ja, veš, kaj se zgodi? Naša narava ni več ciklična, naša narava postane linearna, to je pa moška narava. In zdaj, ko moški to govorijo, kako se ženske izgubljajo, 3 generacije žensk, ki so pristale na, pač po eni strani, tabletka je prinesla svobodo. Tega nihče ne more odreči. Marsikje je pomagala uravnavati cikel in podobno. Ampak, da si pa recimo moja generacija, jaz sem Y generacija, jaz, ko sem šla prvič k ginekologini, meni je bila ponujena nobena alternativa zaščite. Meni je bila ponujena samo kontracepcija, hormonska kontracepcija. Spravi, kaj pa to pomeni? Kaj to pomeni? Vsaka ima svojo izkušnjo, kaj to pomeni. Sploh, če si ti še v obdobju, ko se razvijaš. Jaz sem takrat bila še zelo, zelo mlada in sem me dala na kontracepcijo zaradi težav s kožo, ki sem jih imela, ki jih sploh ne bi potrebovala niti slučajno takrat, ampak nisem poznala druge rešitve. Tako da, kar je zanimivo, je to, da ko smo mi na kontracepciji, mi nimamo več 4 faz cikla. In te 4 faze cikla so zelo pomembne pri ženski. Spravi, mi ženske skozi mesec, mi nismo tako stanovitne, kot so moški. Mi se zelo spreminjamo. In sicer po menstruaciji se začne ta folikularni del naše. Folikularna faza. Tako, potem lahko zavnosimo, potem imamo pa lutealno fazo. Kaj se zgodi? Mi vse te faze zgubimo, ko smo na umetni kontracepciji. Se pravi, ker imamo umetne progestine, nimamo več. Ni ta estrogen in progesteron, ki bi uravnavala, kako se stvari pri nas dogajajo. Se pravi, narava, kot je zunaj narava, v 4-letnih ciklih, tako kot imamo pomlad, poletje, jesen in zimo. V bistvu smo jih v zunaj že izgubili, ampak tudi znotraj smo jih izgubili. In kaj se zgodi? Sicer je bila spolna svoboda, ampak kaj pa? Ni pa več poželenja. In potem se pari znajdejo, ko so več let v odnosih in nimajo več spolnega poželenja. Ja, kaj se pa pol zgodi? Pol je pa čas, da začneš spoznavati drugačne plati spolnosti, kot ta, ki ti je bila ponujena. In nam vsem je bila ponujena spolnost hiperseksualiziranega sveta. Se pravi, spolnost, ki se jo ljudje učijo v pornografiji, tako da
po domače povedano. Spolnost, ki je ločena od čustev, spolnost, ki je ločena od psihe, da ne govorim, koliko je ločena od duhovnosti. Ampak že samo s tem, ko mi odvzamemo in FSH in LH, ki se v naših jajčnikih producirata, in potem ta os, ki je ni več dejansko os med hipotalamusom, hipofizo in adrenalnimi žlezami. To se prekine z umetno kontracepcijo oziroma se spremeni. In pa tukaj tudi v bistvu sploh nisi niti zmožen čutiti tega. Ne. Ker se res na hormonski ravni vse in živčnem sistemu vse poruši. Potem si skozi na voljo in ko si skozi na voljo, te noben resnično ne more spoznati tako v kosti. Dejansko v kosti. Clarissa Pinkola je vedno govorila, peti nad kostmi. Spravi, ljubiti okostnjakinjo. In ko imaš te močne izkušnje v spolnosti, ko v bistvu ti dejansko izgubiš nadzor, ko dejansko tvoje telo samo stvari ustvarja, tako bom rekla. Slediš ritmu, si predstavljam? Slediš temu, kar se znotraj tvojega telesa dogaja, kar tvoje telo uživi. Če si pa ti objekt, pol pa ne, ker pa se pa ti nastavljaš, pa neke glasove spuščaš, pa igraš. In to je danes blazno popularno, če pogledamo na OnlyFans in podobno, kakšne količine denarja se stekajo tja, in ne en ne drug niso zadovoljni v bistvu, ampak mislijo tisto na kratko. To je tako kot McDonald's. Ne moreš ti McDonald'sa vsak dan jesti in pričakovati, da boš hranila dobil s tem. In spolnost je tako kot hrana. Zdaj, ker hrana nam daje postnatalno energijo, spolnost prenatalno energijo. In to dvoje je meni osnova v vsakem partnerstvu. Tukaj se stvari začnejo. Potem govorimo, ko se poglabljamo, govorimo o psihi, ker moramo psiho z somo uskladiti. Spravi, somo to, kar se znotraj telesa dogaja, ker kaj se dogaja pri ljudeh. Veliko boš slišal, da govorijo neki. Njihovo telo pa popolnoma drugo zgodbo pripoveduje. Zakaj? Zato, ker so njihov super ego je skregan z njihovim idom. Spravi, ta nagon in morala, ki je od zunaj usiljena, preprečuje ta stik, to povezanost. In to vse se raziskuje tekom spolne terapije oziroma partnerske terapije, po želji seveda, in po pričakovanjih oziroma. Tukaj bi zdaj se to tokrat razdelali, da pridem do tega vprašanja. Mislim, nekako je to sodoben trend žensk, hlinjenja orgazma. In se mi zdi, da tukaj bi lahko to povezala. Koliko je pomemben to, da čutiš te občutke, da je varen prostor za to, da se ženska sploh lahko sprosti, da nekako vse to zaobjameš. Pa smo spet tam, ker naš živčni sistem nikoli ne laže. In če neka psiha laže, bomo mena to na nek način zaznavali in se ne bomo mogli popolnoma sprostiti v to, kjer smo. Nekaj bo bdelo nad nami, neke energije, ki so nepredelane, bodo bdele nad nami. In bolj, ko to zaznavamo, bolj, ko smo tankočutni, bolj, ko smo rahločutni, bolj se lahko povežemo s tem duhovnim. Duhovno ni izven nas, duhovno je znotraj nas. In duhovno je dejansko noter v naši spolnosti, v naši spolnost je lahko največja povezava z duhovnostjo in to smo izgubili. In R.D. Laing, škotski psihiater, je ravno o tem govoril, kako sodobne družbe so izgubile ta stik z duhovnostjo. In stik z duhovnostjo dejansko mi oživimo, ko živimo celostno inteligenco. Celostna inteligenca je nekaj, kar je celotno telo, ki napaja naše možgane. Po drugi liniji bi temu lahko rekli kundalini, ampak to je tako, danes se kundalini veliko krat prodaja. Kundalini je tista sila znotraj nas, kako tkača se lahko dvigne in potem začnemo dejansko bolj energijsko zaznavati. In danes so razne delavnice popularne, kjer ljudje bdijo nad tabo in potem takole delajo in tebe premetavaj in ne vem kaj vse. Ok, kaj si s tem naredil? Kaj si s tem naredil? A si kaj prepucal, a si prišel? Si zbudil nekaj? Ja,
Mogoče nekateri ljudje ja, ne? Mogoče nekateri ljudje ja. Meni se pa zdi, da je pomembna tudi zavest, ne samo energija. Sprav, kdo pomika po tebi, kaj pomika po tebi. Ker vsak stik nek energijski imprint pusti. In bolj, ko smo zaznavni, senzitivni, bolj to zaznavamo. Več, ko imamo nekih pregrad, dlje časa potrebujemo za to. Da pridemo do teh zaznav, da jih spet začutimo. Tako, najtežje je to začutiti dejansko s dejanskimi partnerji. Zakaj? Zato, ker se te nerazpucane travme najbolj prebudijo. Sploh v kontekstu spolnosti. Sploh v kontekstu spolnosti. Spravi, nekaj, kar nekdo še ni razpucal, potem to, kot smo prej govorili, lahko se kot zid pojavlja, lahko se kot napad pojavlja. In potem ljudje, namesto da bi prepoznali, kdaj je čas, da grejo, kdaj je čas, da ostanejo in podobno, ali vztrajajo, pa se uničijo, ali pa ne znajo na pravi način. Ker vedno je pravi način, če sta partnerja pripravljena biti enakovredna. Enakovredna v smislu, da je in moški in ženski pol sta enakovredna. Kar pomeni, izven vseh filozofij. To pomeni, da energijsko enako pomembno je, kot to, kar se kaže. Da se to usklajuje. In tukaj smo spet pri tem, kako smo ženske izgubile glas. Ženske si moramo povrniti glas, in moški si morajo povrniti čutenje. In pravzaprav si moramo vsi to vse povrniti, ker vsi si moramo dovoliti biti celostni v sebi in začutiti in moško in žensko energijo. In zdaj tako, če smo mi ciklične, se pravi, na svojih hormonih, neumetnih, to pomeni, da bomo mi prvi del, folikularni del, bolj v jangu, do ovulacije, drugi del bomo bolj v jinu. Če gremo stran iz tega, nismo več yin yang ženske. In da lahko to živimo, spet. To je zdaj nekaj, kar moramo mi kolektivno veliko delati, ampak kolektivno delamo s tem, ko se celimo kot posamezniki. In ko nekaj zaceliš kot posameznik, potem lahko druge vodiš. Pa povabiš v svoj prostor. Da nekako, recimo, v partnerskem odnosu, da partnerja povabiš k sebi, da začuti, da lahko skupaj naredita pa kolektivno spremembo, ki se bo odražala v vzgojnem procesu. Tukaj me tako to vprašanje v smislu, da je pomemben, da te stvari posameznika ali pa v partnerskem odnosu nekako zavesta, preden imata otroke. Definitivno. In tega nam spet nihče ne pove. In potem si stara, 30 let, pri meni je bilo tako, in vsi pritiskajo, kdaj bo ta imela otroke, kdaj bo ta imela. Jaz sem samo srečna, da ga ni skrbi. Bi vse ponovila. Vse, kar je moja mama počela, bi jaz ponovila. Ker v teh letih sem toliko stvari dejansko spremenila v svojem delovanju, v svoji zavesti, da bi bila popolnoma drugačna mama kot 10 let nazaj. Tukaj pa zdaj samo, gremo pohiteti. Dejansko smo pa stik s to plodnostjo že zdavno izgubili. Tako kot pravim, že 3 generacije nimamo več dejanskega stika s to plodnostjo. In ogromno je problema z neplodnostjo. Pravi, ogromno žensk se spopada s tem. Spet nihče nam ni povedal, da obstajajo simptotermalne metode in podobno. In da lahko opazujemo svoj cikel in da ga lahko spremljamo in da lahko spoznamo, a imamo ovulacije, kdaj jih imamo, in kako se ustvarjati s tem, kako imeti več odločitve jasne, da se stvari ne dogajajo samo na nezavednem nivoju, noseča sem, ampak da pa tudi ne pride tako planirano, ampak da dejansko imaš več moči pri soodločanju. In tudi, v bistvu ti v vsaki fazi ti telo v bistvu narekuje, kaj takrat potrebuje. Tako. In če si prisluhneš, pol lahko čisto preprosto slediš v resnici temu ciklu in ne rabiš nekih zunanjih preparatov, ki bi to delali namesto tebe.
Ja. Ker si pol tam na tej stopnji, ne si res čist nezaveden. Sam prepustiš se, recimo, temu tej tabletki in ona vse uredi. In si na vseh drugih fazah, se pravi, ne samo v tej fazi, ki lahko pride do oploditve, tudi v vseh ostalih si čist nezaveden. Tako si, ko moški, v bistvu si linearna, postaneš linearna. In potem se ljudje sprašujejo, zakaj te polarnosti ni več. Kako pa zakaj se izgublja ta ženskost, mislim, če tako pogledaš, včasih ni bilo nič tazga, da je ženska urejena, pa tako recimo oblekica. Danes hitro dobiš kakšen tudi negativen komentar v smislu urejenosti, ker nekako je ratal sociable acceptable, da so tako ženske v trenerkicah, malo tako neurejene, hkrati pa vse to nekako kar ubije tudi žensko energijo. Če opazujem tako. Jaz v bistvu mislim, da ni tako povezan s tem, kaj imaš oblečen in tako, ampak je pa povezan, koliko se čutiš. Koliko si dovoliš sebe čutiti. In zdaj tukaj danes je zelo popularno ta gender. Gender, kakor spol, ki si ga določimo pač družbeno. Ampak kaj pa biološki? Kaj pa ta biološki? Zakaj pa ta ni več pomemben? In potem vidimo, koliko nazaj smo ga že začeli izgubljati. In kako pomemben je dejansko, če mi želimo biti zasidrani dejansko vase, kako pomemben je. Tako da, to so take kompleksne tematike. Ful kompleksne tematike, ki se res premalo govori o tem, pa premalo se zavedanja pušča na posameznih področjih. Eno je družbena vloga. In ljudje so se naučili igrati moške, ženske in zdaj se pač učijo ženske, moške in moški, ženske. Ampak to je vloga. Kaj pa so te hormoni? Kaj pa je ta narava? Kakšen pa stik do tega? In ko se tega učimo, se spoznavamo tudi s popolnoma drugačno spolnostjo. Spolnostjo, ki je lahko zdrava in spolnostjo, ki je lahko zdravilna. Zakaj? Ker drugačne otroke povabimo v svet, bolj zaceljene, ker smo tudi sami bolj zaceljeni, pa če smo samski ali v zvezi. Ampak je to nekaj svetega, ta zaobljuba nekomu, da boš z njim delil preteklost in prihodnost v sedanjosti. Tako sem prebrala zdaj, ki si rekla neka zaobljuba, in sem prebrala, da mislim, to je bil čisto joke, da se pogovarjata vesoljc pa recimo temu zemljan in govorita o tem, da pač v vesoljskem svetu ni tega, da so partnerji tako kakor zaobljubljeni eden drugmu in da bodo zdaj tako 60 let skupaj, ampak da je nekak naravni proces, da ko ne rasteš več skupaj, brez nekih defenzivnih sistemov si to pustiš, razumeš drugačne potrebe partnerja, drugačno čustveno razvitost in nekako vsak gre svojo pot in vsak najde tisto svojo pot. Da mi ljudje pa kar nekako kljub temu, da čutimo, da kaj ne štima ali pa čutimo, da bi bilo kaj drugače lahko, še zmeraj vztrajamo v teh odnosih. In čeprav niso zdravi za nas, to se mi je zdaj tako zanimivo, ta pogovor med njima, če tako rečem. Sploh pomislila nisem. Ja. Zaradi različnih stvari vztrajamo. Vztrajamo ali zaradi nekih obljub, ki še niso bile dosežene. Vztrajamo zaradi nekih planov, ki smo si jih naredili v glavi, neke vizije, ki jo imamo. Ampak dejansko, če pa pogledamo, kako ta oseba mene podpira in sebe podpira, kako sebe in mene, kakšno samospoštovanje, spet smo pri tem samospoštovanju, ta oseba ima, ali sva si enakovredna. So ljudje, ki sprejmejo tudi neenakovredne vloge, jaz temu rečem patriarhat. Jaz tega ne sprejemam in ne podpiram. In tudi bistvo relacijske terapije je, da ozaveščamo, ki je ta patriarhat. In patriarhat, prenašalci patriarhata, da se razumemo, smo tako moški kot ženske, ko igramo te soodvisne vloge. Ampak velikokrat si lahko pahnjen v to. Spravi ženske,
ki so lahko tudi 20 let v zvezi z nekimi tirani, a ne? V bistvu pa sploh niso ozavestile, kakšne so tiste rane, ki jih držijo noter. Ampak zelo zanimivo je pa to, da vsi rečejo, zakaj ustrajaš, kot da je z njo nekaj narobe, ker ustraja. Noben pa se ne vpraša, a ne, wow, kako je biti z nekom, ki ti laže, ki te zavaja, ki te gaslighta, a ne? Ker takrat, ko se to dogaja, tvoji možgani dejansko grejo v eno meglo. In sploh, če si ti s tem človekom povezana spolno in mu predana. Ker naša spolnost, dejansko mi smo receptivna bitja, tukaj mi sprejemamo ženske, to zelo vpliva na nas. In zdaj zgodba, da ni travmatična, mora biti sinergija med čutenjem, med tem, kar se dogaja v telesu, in med tem, kar se razmišlja. In zdaj smo spet pri tisti povezanosti, koliko te resnice lahko delimo, smo sposobni deliti. Ker če si tisti ranom, ti lahko resnico deliš, pa bo nepomembna, ker bo njegova projekcija pomembnejša. In zdaj Wilhelm Stekel je prvi tisti, ki je rekel, da zdaj, ko jaz govorim o tiranu, ni nujno, da je to moški. Veliko bolj pogosto je, zaradi tega, ker vseeno je moškemu bila tekom leta drugačna družbena vloga, več moči družbene imajo, ampak to se zdaj spreminja. Tako da tiranke so lahko seveda tudi ženske. Ne delamo teh razlik. Ampak kaj pa vzadej? Sadomazohizem. Sadomazohizem, kaj pa za sadomazohizmom se skriva? Rana sramotenja. Ko mi izgubimo naraven sram. Naraven sram je tisti, ki nas da v našo človečnost. Kaj pa je naraven sram? Ko jaz naravno čutim, tukaj me pa nekaj in zardim, ker mi je nekaj novega. In si pustim čez to izkušnjo kot, jaz tega še ne vem, ampak se bom skozi izkušnjo naučila. Kaj se pa zgodi ob umetnem sramotenju? Ti bi pa to mogel znati, ti bi pa to mogla znati, zdaj si pa glupa, in ta pritisk, in potem kaj, maska, in si drugačen, kot bi bil, in si ali več, ali si grandiozen, ali si manj, ali si v sramu, in zgubiš to povezanost. In s tem, ko to zgubiš tudi, v bistvu, Kitajci bi temu rekli, linija naših prednikov, se pravi, duha, to duhovno povezavo, ki gre skozi jetra. Gre skozi jetra, imamo različne, kot sem že prej omenila, tudi če se spredniki, ki jih lahko zaznavamo ali preko svojega telesa ali zunaj svojega telesa. To so zdaj take teme, ki se bojo slišale, ampak to je tisto, zakaj so ženske na grmadah včasih sežigale. Spravi, ker so imele ta stik. Pa v resnici ga imamo tudi danes, če mu znamo prisluhniti. Tudi danes. In to je tista, v bistvu, tista resnična harmonija, ki se lahko ustvarja med ljudmi, ko se poveže vidno in nevidno. Spravi, vsi ljudje, ki jih ni več tukaj, na nek način so še vedno prisotni, dokler živijo v spominu. Neke linije. Če pa ne v spominu, so pa v našem živčnem sistemu. Wow, koliko je vse povezan, če tako dobro premisliš. Tako zdaj, ko si vse to razložila, res se tako vse povezuje, da na koncu nekaj nastane. Tako, da bi povezal res pikse na zemljevidu in končen izdelek. Ja. In Neža, ti si mamica 4 otrokom in meni osebno je bila najbolj duhovna izkušnja spolnosti, izkušnja, ko sem zanosila. Ker takrat sem dejansko čutila to. Čutila sem že vnaprej, od imen, do tega, ko se je prežgalo življenje noter v meni. Ful si dobro ste rekla, prav prežgalo življenje. In ta luč je bila tako močna pri meni, tako močna, da sem rekla, o moj Bog. Si prav začutila. Prav je, da ženske imajo, ker so pač zmožne, ne samo novo telo,
roditi, ampak tudi dušo. A ne? Se pravi, to pa pride iz drugega sveta, iz drugega. In takrat, ko stopiš v materinstvo, se, kot da bi se nek portal odprl ženski in si zbudiš se, odprta. Popolnoma si odprta. In to je tisto stanje, ko v bistvu tudi te bo odnašal, sploh po tradicionalni kitajski medicini, zdaj ne vem, kakšna je bila tvoja izkušnja, ti imaš to izkušnjo, ampak po tradicionalni kitajski medicini dejansko pravijo, da takrat, ko ženska rodi, takrat je najbolj odprta. In v bistvu takrat je izgubila ogromno svojega džinga, spravi ogromno svoje esence, izgubila ogromno krvi. In njeni puo, to so pa tiste, prej sem govorila o dušnih linijah, puo, dušne linije so zelo oslabljene, kar lahko, če nima primerne podpore, če nima moškega, ki res drži prostor, če nima ljudi, ki nekako pomagajo, lahko to vodi potem v to, da ta žalost nekako pride skozi, zato ker otrok te bo vedno ven, ne? Ti naenkrat s svojim šanom, se pravi s svojim duhom znotraj srca, popolnoma povežeš z otrokom, ko se ta transformacija zgodi. Tako da, jaz žal pač te izkušnje nisem imela, ampak imela sem pa tisto izkušnjo prej in mi je žal, da v bistvu tako malo žensk to začuti. Že preden se vse to zgodi, ko se začnejo v bistvu te duhovne povezave, ko se začnejo tiste dušice, ki si želijo, tako kot si rekla, tudi z nekaj, mi smo bitja zemlje in neba, ljudje. In tudi Kitajci so vedno govorili o spolnem odnosu v stari kitajščini, yin, kar pomeni oblak, dež. Spravi pismenka za oblak in pismenka za dež. Kaj to pomeni? Spravi, naša energija ledvic je naša spolna energija. Zdaj, če imamo našo medenico kot nekaj, kar je bolj kvadratno, kar zastopa zemljo, in potem imamo našo lobanjo kot nekaj, kar zastopa naš nebo. Spolna energija teče med tema dvema, ko smo mi v energijsko-pretočni spolnosti. Spravi, tukaj se vse to poveže, v pornografski spolnosti se te stvari ne povežejo. Zato je tudi toliko težav z plodnostjo, oziroma z neplodnostjo danes. Spravi, to, kar sem želela povedati. Energija ledvic, črna barva, ne modra, črna barva. Kaj se zgodi? Na zemlji imamo vodo, kaj se zgodi s to vodo? Voda izpari v nebo. Oblaki se napolnijo s to vodo, kaj? Postanejo črni in potem dežuje. Spravi, oblaki, dež, spolni odnos med zemljo in med nebom. In to se dogaja znotraj nas, med medenico in med lobanjo. In če mi s fantazijskim svetom nadzorujemo proces in nismo v stiku, kaj se dogaja znotraj nas, in če se še odrežemo svojim naravnim hormonom, to izgubimo. To je potem temu, čemu rečemo mehanska spolnost. Mehanska spolnost je, jaz sem stroj, ti si stroj, zdaj bova pogledala tlele neki, se bova vzburila na to in vedno, ko se bom jaz odzunil na neki vzburu, lahko kadarkoli sproduciram to, ali pa ne, se vsi vidimo, da pač tukaj se marsikaj dogaja, če še psiho noter vključimo. Ampak ločiš se od duha. Ločitev od duha. Ampak ti se nikoli zares ne ločiš, samo ali se tega zavedaš ali se ne. Ali se ti zavedaš teh linij naših prednikov in teh linij naših zanamcev, ti si najbrž imela to močno, 4. To je kar zanimivo. Ja, to se dostikrat vprašam, kakšen potek energije je bil tukaj, da je to možno, da imaš, dvakrat dvojčke. To se res dostikrat vprašam. Ja. In tako povezavo, ki sem imela z Matejem v tistem času in tako, da je to vse sproduciralo. In ti si se, Mateju, popolnoma odprla. In to je danes res tako, bolj ko zavestno vstopaš v ta proces, skozi večjo preobrazbo lahko greš.
In meni se zdi žalostno, da bi to zamujali. A ne? V smislu, da si daš priložnost, Mhm. da ne zamudiš takih stvari, oziroma da ozavestiš, da so tudi druge stvari, kot tiste, ki so nam tako dane, ne pa jih poznamo. Tako. In da duhovnost res telesom začneš doživljati. A ne? Da duhovnost ni nekaj, kjer bi ti bežal od svojega telesa, ampak dejansko greš v telo in ne bežiš stran od teh svojih linij. To so tvoje korenine, to je tvoja svetloba dejansko. In zavestjo, samozavedanjem, a ne, ti prenašaš svetlobo tja, kjer je tema. Tema in svetloba se ne bojujeta. Soobstajata, to je yin in yang. A ne? Spravi yin kot nekaj temnega, temno načelo, žensko načelo, yang kot svetlo načelo, moško načelo. A ne? Kitajski klasiki so tukaj govorili, a ne, sploh pri moških, zelo pomembno je, da znajo zadrževati izliv, ne izziv. In izliv, v bistvu, ne, da jim je to v izziv, da znajo izliv zadrževati. Kar to pomeni načeloma, 9krat brez izliva, enkrat z izlivom. Ne vedno, ko imaš spolni odnos, imeti izliva. Ampak ni dovolj, da samo ti nimaš izliva, pa imaš polna jajca, pa te vse stiska in boli in ne vem kaj. Tukaj je pa treba zdaj v energijo stopiti, te energije je treba znati prenesti po celem telesu, tudi moški. In to se dogaja z senzualnostjo, kamor me moške povabimo. In zdaj tako, ali bojo ženske OnlyFans in bojo povabile moške za njihove kartice, da v kaj? V bistvu bodo se odzvale njihovem povabilu, ali bodo ženske kot tiste resnične ljubimke povabile moške v to dejansko spiritualno izkušnjo, ki pa je lahko izjemno močna, ko se povežeta dve liniji. Spravi, moja linija in linija mojega partnerja. Tukaj nisem več samo individuum. To se poveže. Wow, res. Toliko informacij in toliko zanimivih dejstev si mi zdaj naštela, da moram prav premisliti, na kaj se zdaj odzovem. Tlele sem se hotela navezati, ker si rekla izliv, od 9krat enkrat, da si me enkrat že prej omenila, da moški, ki pride v to čustveno, celostno povezavo s telesom, da tudi ne bo vedno, kako ne rečem, njegov penis pripravljen na akcijo. Ja. Ker so takrat moški v drugih energijah. Tako je, zato, ker tista akcija, ki jo poznamo kot penetracija, je del simpatičnega živčnega sistema. Parasimpatikus je pa tisti, ki si ti bolj sproščen. In parasimpatikus imamo dva, imamo dorzalni, ta hrbtni del, in potem imamo ventralni. In moški, ki, tako bomo rekli, ugotovili smo, da veliko ljudi, ne samo moški, veliko ljudi ni čustveno zrelih. In če nismo čustveno zreli, bomo težko v ta ventralni del prišli, v ta del varnosti. In v tem delu varnosti lahko ženske povežemo svoj maternični vrat z svojim srcem. In brez da bi rodile otroka na ta način, ta šen, ta duh skozi naše oči lahko v bistvu seva. Mi res reflektiramo en drugega. In zdaj pa tako, veliko moških, žal, danes pa je kako ne reči, psihološko impotentnih. Čustveno impotentnih. In tukaj se gre za penetracijo srca ženske, moškega penetriramo v srce. In tako kot oni ne morejo kar nas penetrirati, kot da smo nek skvot. Ker a smo bile vzgojene, da je naše telo skvot, neka zapuščena tovarna, ali smo bile vzgojene, da je naše telo svetišče. To zelo hitro pokaže, kako hitro, ko ga sprejmemo vase. Kako je v bistvu ta čas,
v besedah, da počakaš na spolni odnos, kar je veliko več kot samo beseda, da počakaš. Ampak cel proces spoznavanja partnerja na večjih nivojih. In res je pomemben, da si daš čas, ker si ga daš, je pol to nekaj lahko tako svetega in je žensko telo svetišče. In o tem je Viktor Frankl ogromno govoril, avstrijski psihiater, ki je preživel holokaust. In on je rekel, da je treba začeti se tukaj spoznavati psihološko, čustveno, vzorce. Imeti to osnovo prijateljstva, da ti nekoga začutiš kot bitje in šele potem ti nekoga povabiš. Kaj se pa zgodi v tej hiperseksualizirani družbi, sploh pri mlajših generacijah danes, pa tudi že pri moji, je bilo pričakovano, da bomo takoj spale z moškimi, ker če ne bomo mi, jih je polno drugih, ki bojo. In potem se zaljubimo in prehitro, preden se ta povezava vzpostavlja, spimo z njimi, potem marsikdaj nikoli ne, ker potem pa že pademo v tiste nerazčiščene vzorce, ki se toliko bolj ukrepijo, ko spimo z nekom. Zaradi te povezave, ki si prej razlagala. Tako, ker se naenkrat odprejo te linije prednikov. In vse, kar je bilo nerazpucano pri meni, nismo samo mi dva. Ogromno drugih ljudi. Lahko se pretvarjamo, da smo samo mi dva. Veliko ljudi se pretvarja, veliko ljudi spolnost jemlje samo kot spolnost, samo kot užitek. Ampak kje je tukaj smisel? A je tukaj sploh resničen užitek? Meni osebno ne. Ne več. Ampak sem tudi sama mogla iti neko pot. Pot prehodeš, da prideš do takih ugotovitev pa resničnih čutenj. Tako. Potem tudi vidiš, kako v bistvu zelo malo ljudi je, ki jih boš res močno začutil. Ja, na nekem nivoju smo vsi z vsemi povezani, ampak to je ta nivo breztelesni. Telesni nivo, če smo v svojih hormonih, ne bo nam vsak dišal. Tukaj je tudi ta Sarah Hill. Ja, pa pomen tega, da spet pri živčnem sistemu si, pa pri hormonu, ker si rekla, ne bo ti vsak dišal, dejansko ti ne bo vsak dišal. Ker tvoj telo prek vseh teh čutov to zaznava, tudi prek vonja. Tako. In če si ti na hormonski kontracepciji, si boš izbrala drugačnega partnerja, kot če nisi. Kjer zanimiv fakt. To pa Sarah Hill, dr. Sarah Hill v svojih knjigah ugotavlja. Wow, res. To je pa mi ful všeč, da sva izpostavili zdaj res. Tako da ja, pomembnost tega varnega prostora pa medosebnega razumevanja med partnerji. Varni prostor ne bo prišel s tem, da mi nekje igramo, da se pretvarjamo, da smo varni, ampak s tem, da v živčnem sistemu dejansko vidimo, kje smo in potem ustvarimo varnost. In ni vsak človek varen. In ženske smo bile naivno vzgojene v to, da moramo kar zaupati. Meni je tako zanimivo, da v šolah se marsikaj učiš, ampak ne pa tega. Ne pa tega, koliko je pomemben, da poslušaš svoj telo, da poslušaš sebe, da tudi sploh ženske, se mi zdi, imamo tako res razvit ta notranji instinkt. Se mi zdi, da veliko bolj kot moški. Lih mogoče zaradi teh energijskih povezav, ki smo jih mi zmožne, ali smo nekako že rojene s tem, vzdrževati pa vzpostaviti, da li zaradi tega toliko bolj to čutimo in da bi to nekdo lahko že mladim puncam povedal, da je res pomemben prisluhniti sebe. In pač, kot skozi govoriva, v osnovi, da sebe dobro spoznaš, da dobro lahko deluješ v partnerskem odnosu in da pol, ker dobro deluješ v partnerskem odnosu, tudi imaš kvalitetno spolnost, ker skozi poslušaš sebe, slediš tem naravnim ciklom in na drugi strani, da imaš partnerja, ki to razume, in razume zakaj pride, če rečeva temu, do nekih nihanj razpoloženja pri ženski,
ker, kot sem prej rekla, v vsaki fazi se drugače počutiš. In ja, da vse to upoštevaš nekako in da sta oba pripravljena to upoštevati. Na ta način zorimo. Ne? In to tako, zorenje ni iz danes na jutri. To traja. In to, kot si rekla, instinkt pa intuicija, to sta dve različni stvari. In instinkt gre globoko noter. In ženske gremo globoko noter, ko imamo menstruacijo, gremo globoko noter, globoko v medenico, globoko tukaj se povežemo. In mi, ko moškega povabimo sem, mi dobimo ta imprint njegov. In to ni majhna stvar. To v resnici ni majhna stvar, ja. Koliko je pomembno, da si vzameš čas, ko spoznavaš partnerja. Tako je. In Andrej Šifrer je pel, saj za prijatelje si je treba čas vzeti, kdo pa bo zapel, saj za partnerje si je treba čas vzeti, oziroma za partnerja in partnerko. Morda je čas, da postaneva pevki. Mogoče. Imamo nekdo ta komad v pesmi. V pesmi pa tudi spiše. Andrej Šifrer. Gorsko rožo je on napisal. To mi je nekdo pel. Aha. Ok. Pa ne Andrej Šifrer. Pa ne Andrej Šifrer. Da ne bo kaj sumljivo ali karkoli. Ja. Zanimivo, kaj vse nam je pomembno v življenju, ampak vzeti si čas za partnerja, vzeti si čas za čutenje, vzeti si čas za spoznavanje svojih potreb, njegovih potreb, želje, za spoznavanje, kakšen dotik si ti želiš, kakšen dotik si jaz želim, kje, koliko časa, kaj je dajati, kaj je prejemati, kaj je vzeti, kaj je dovoljevati. Veliko ljudem, kadar so sence, se pravi, kadar ni jasno, kadar nekdo kar vzame brez dovoljenja, potem pridemo v to senčno delovanje. Zelo pomembno je, da mi vemo, kaj želimo, česa ne želimo, da nam ne zmanjka glasu pri tem, ko komuniciramo o tem. In da znamo meje postavljati, da znamo začutiti, da je ta prav čas. Zakaj? Da ne gremo kar skozi čas za vse. Aha, moj partner si nekaj želi in zdaj je moje telo kar pripravljeno. A je res? Ena taka, naši možgani in naš ego je zanimiv, sploh v tem hiperseksualiziranem času. Ker se zelo hitro lahko naredimo, ja, meni je vse super, jaz sem in se s tem, ko si to naredimo malo, da ne mokre. V smislu, ko si naredimo sliko tega, da smo pripravljeni, tudi če nismo. Pripravljeni pa tako neko sliko, kar je super iz vidika družbeno sprejemljivih stvari, super. In potem, ko to, ko dojamemo, ok, se nekako ponotranjimo, da tudi vse ostalo je super. Iz tega vidika mogoče vi ste še vse super. Imela sem bolj v tem, ko sem govorila v bistvu, kdaj je naše telo res pripravljeno na nekaj. Kdaj smo res pripravljeni na spolni odnos? Ali takrat, ko ima nekdo poželenje, naš partner poželenje? A smo res mokre? Ali se naredimo iz tukaj? Zdaj, Kitajci so rekli, ženske ne izgubljamo energije prek spolnosti, medtem ko moški jo hitro lahko izgubijo. Zanimivo. Zato je zelo, zelo, zelo pomembno, da znajo nadzorovati, kontrolirati svoj spolni nagon. Zato, ker ko bojo znali to nadzorovati, kontrolirati, ne kontrolirati, nadzorovati, da ni treba takoj, jaz čutim ta gon in zdaj se mora nekaj zgoditi. Ker če to mi naredimo, potem ne bo dovolj psihične napetosti, da se stvari razrečijo. In če ni dovolj psihične napetosti, ki jo mi skozi odnos skupaj rešiva, potem tudi ni dovolj napetosti, da se te duhovne sile prikličajo. In to je zelo pomembno. Ker danes kaj se zgodi?
Potreben sem, si ga gre vršč na, ne vem, porniče. A ne? Pač, kako negujemo to? Kako znamo s tem, ali imamo spolne odnose zaradi neke luknje znotraj nas, pa smo spet tam, a znam biti sama ali ne? A ne? Prej si omenila lihta nagon in sem prebrala, da se partner, če se partner uleže po spolnem odnosu na stran, v smislu, da je to čist nagonsko iz vidika tega, ker v živalskem svetu naj bi že iskal drugo partnerko. Se pravi, zadovoljil sem svojo potrebo, zdaj pa grem lahko naprej. A bi to lahko tukaj povezala, da lih to nas ločuje, če si dovolimo, da se ta energijska napetost znotraj nas, da nas napolni nekako? Ne? Ja. Namreč mi smo del živalskega sveta, nismo pa samo živalski svet, mi smo del živalskega sveta. Kar pomeni, mi nimamo estrusa, mi nimamo samo tega gona, ki bi točno pokazal, kdaj imam jaz gonitis. Sprav, ne vem, neka samica bo imela samo določene dneve v letu, ko se bo gonila. Čeprav pri nas, kar dokončaj misel. Pri nas ženskah ni to tako lahko razvidno. Ni razvidno, ampak če pa pogledamo faze menstrualnega cikla, pa je, da se ne bom zdaj zmotila, 6 do 8 dni, ki je najbolj plodno obdobje. Se pravi, bi rekla, da pri nas je pa mogoče to ta window, ki najbolj intenzivno čutiš to potrebo. Najbolj intenzivno, večina žensk takrat res najbolj intenzivno. In je spet to, kako se opazuješ. Je pa dosti lahko, težko je posploševati spet karkoli, ker je spet odvisno, kako je tvoja menstruacija usklajena z luninimi menami. In sicer zdaj lahko imaš ti, če si usklajena, z luninimi menami, imaš krvavitev ali med polno luno ali pa med mlajem. In ponavadi, kadar je polna luna, tudi bolj močno to čutimo. Jaz recimo imam na polno luno menstruacijo. Sprav, ker večina ljudi ne bi imela spolnih odnosov, v nekaterih religijah jih sploh ne bi imeli takrat, meni zna najbolj dogajati. Zaradi polne lune, več kot očitno. Se pravi, spet smo pri teh naravnih ciklih. In težko je kakršne koli teorije postavljati, ampak kot smo videli, pač smo del živalskega sveta, imamo nekaj in potem imamo pa tudi to psiho, ki nas dela, da sebe poznamo, da poznamo lahko drugega in potem imamo tudi to duhovno povezavo. In kako vse to skupaj uskladiti, tako da spet celotno telo vključimo. V spolnost pa ne samo celotno telo, ampak tudi zavedanje celotno. In da, tako kot pač tukaj zdaj ta znanstvena teorija Sternberga spet prav pride, tri koti, da jih oba podpirata. Vse tri kote. Da oba vse tri kote podpirata, ja. Tako. Hotela sem se dotakniti tega, da zato je pomembno, ta čas, ki si ga vzameš za čakanje pa za spoznavanje, da bolj, ko spoznaš ta notranji svet človeka, to dušo osebe, bolje boš zvest. Bolje boš zvest, bolj se boš lahko povezal, mogoče še na nivojih, ki jih sploh niso vidni, ki sploh sam pri sebi nisi vedel, da jih lahko zaznaš. In dlje časa, ki si daš to, bolj vse skupaj pol nekako se meča, se lahko ujameš, se bo poenot nekako. Včasih je potreben, zdaj ne govorim, ne posplošujem, niti slučajno za vse, ampak mene osebno je spolni post veliko naučil. In spolni post, ko to rečem, govorim o odsotnosti penetracije. Ne govorim o odsotnosti senzualnosti, ampak govorim o odsotnosti penetracije. Ker recimo, ko sem si sama zadala, zdaj pa jaz želim tega partnerja, ki bo potencialni oče mojih otrok, ne želim nikakor nekoga, ki ne bi tega prostora znal držati.
šele takrat sem jaz lahko neko duhovno povezavo dejansko začutila. Ampak tista boleča izkušnja je to, da ti lahko nekoga duhovno čutiš, poznaš, tudi telesno čutiš, poznaš, ampak psiha pa se ji ne da prisiliti. Če ti nekoga izbereš, ne moreš izsiliti, da bo ta nekdo tebe tudi izbral. A ne? Ljubezni se ne da izsiliti. In to je to, ne? Ko veš, da so te dimenzije, 3 dimenzije, da imamo in ta somatsko dimenzijo, telesno dimenzijo, da imamo to psiho, ki nam jo je zahodni svet dal, preko katere lahko se ločimo in spet združimo, ločimo in spet združimo. Ne ločimo v smislu, zdaj pa zgremo, ampak da si vzamemo prostor, a ne mir, ki ga ženske recimo tudi potrebujemo, tako kot smo že danes tudi ugotovili, a ne v določenem delu cikla, da nismo spojeni. In ta duhovni nivo, ko to vse skupaj povežeš, to je pa nekaj, a ne, kar je lahko tudi vse življenjsko delo. In tukaj so tista partnerstva, ki jim jaz rečem sveta partnerstva. A ne, ko dva drugega izbereta. Ne samo rečeta, pa pol to pozabita, ampak izbereta in to živita. In se zavestno vključita v ta proces, da bosta skupaj na vseh nivojih gradila, soustvarjala, se sprejemala in si držala ta prostor eden za drugega, v katerem bosta varna. Da sta lahko to, kar sta. Ne, da sta projekcija drugega, ampak da vidita onkraj projekcije, da se lahko res reflektirata. In da se lahko res reflektiramo, mi potrebujemo ta čas, a ne? Da mi dejansko srcem lahko odpremo. Tako kot se ženska, a ne, tukaj ne bi smela nasilno odpreti, se tudi moški tukaj ne more nasilno odpreti, a ne. In ta zrelost, a ne. Zrelost ne bo prišla kar samo od sebe. Zrelosti se ne da kupiti, zrelosti se ne da naročiti, tako kot se empir naroči za šankom. Zrelost pride skozi modre odločitve, ki vključujejo oba. Vse. Prav, ja, zrelosti se ne da kupiti in ko si rekla modre odločitve in se mi zdi, da zrelost tudi pride z eno odgovornostjo. Odgovornostjo, ki jo imaš, da se ne šteje po letih, a ne, ta zrelost. Kakor bi se recimo v preveč posplošenem svetu bi rekli starejši ljudje, bolj zreli ljudje, ampak ni vedno tako, a ne. Tisto odgovornost, ki nosiš, izkušnje, ki si jih preživel, ti dajo vse to na koncu. Otroci nam prinašajo duhovne lekcije, lekcije neba. Mi njih učimo zemeljske lekcije. Ne bi smelo biti obratno. In zadnjič sem eno gospo srečala, res lahko rečem srečanje, a ne, ker je res velika sreča, kadar jo srečam v gozdu. In mi vedno kaj takega pove, ko nekaj odpre v meni. In je rekla, da smo bili v obdobju očeta, potem smo bili v obdobju sina, zdaj smo pa v obdobju svetega duha. Spravi, prihaja v ospredje, a ne? Prihajajo vse te energije prednikov, potomcev, kar smo se pogovarjali. In se v bistvu ustvarja nov svet. Tako. To je nov svet, a ne? Nov svet ni na drugih planetih. Na tem planetu Zemlja je, ampak na drugem nivoju zavesti. Tako. Za več nivojev zavesti, a ne? Potrebujemo odgovornost, zrelost, ki pa se gradi skozi odnos. Hvala, Špela, ker si iz tolikih vidikov
z mano delila tvoj pogled na, na spolnost, na doživljanje in skozi svoje izobraževanje, ki si ga imela in kako te je ta pot življenja pripeljala do tega, kar danes počneš. Res sem hvaležna za vse te informacije, res so bile. Si želim, da vsak sliši. Tisti, za katere bo to primerno, bodo slišali. Vsi ostali, mogoče tudi če ne. Ampak tisti, to si mi tudi sama rekla, Ja. tisti, ki bojo to lahko slišali in lahko sprejeli, ne pride do tistih, ki so odprti, da to slišijo. Hvala, ker si delila vse to z mano. Z velikim veseljem. In res sem hvaležna, ker si prišla Tudi jaz tebi. v ta prostor. Hvala za ta prostor, hvala za tvoje gostoljubje, hvala, da si me sprejela. Tako v veliko čast mi je, no. Mislim, vedno znova me navdihuje, da ženska pri tvojih letih, taka mama. Hvala, res. Jaz te bom kar objela. Hvala, res. Hvala, ker ste poslušali današnjo epizodo. Želim si, da vas navdihne in odpre vaš pogled na vse, kar je očem nevidno. Veselim se, da se poslušamo naslednjič. Jej!